Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni na kanalu Televizija AS, kjer za vas pripravljamo zanimive oddaje. No, tokrat se bomo pogovarjali o ameriških volitvah, ki v tem danes potekajo po celih Združenih državah. Te volitve dejansko je spremljala zelo zanimiva in pestra volilna kampanja. In da bi kaj več zvedeli o tej volilni kampanji v Združenih državah Amerike, smo danes v studiju povabili upokojenega diplomata, gospoda Vladimira Kolmaniča. Ta gospod je tudi služboval v ZDA na našem veleposlaništvu in ta gospod nam bo zagotovo kaj več vedel povedati o sami volilni kampanji. Gospod Kolmanič, lepo pozdravljen v našem studiju. Pozdravljen, hvala za povabilo, lep pozdrav vsem gledalcem. Pa midva se bova tikala, ker se namreč tudi poznava, tako da, dragi gledalci in gledalci, upam, da ne boste zamerili, če bo najin pogovor potekal v obliki tikanja. Torej, Vlado, pa povej, malo si zagotovo spremljaš te letošnje volitve v Ameriki za predsedniške volitve, pa morda tvoj pogled na letošnjo volilno kampanjo v Združenih državah Amerike. Ja, no naj samo dopolnim, ne, volitve sem spremljal že leta 2000 veleposlaništvu in predvsem 2016. Ne, odblizu med leti 2014 in 2018 sem služboval v Washingtonu kot namestnik veleposlanika in spremljal celovito kampanjo vse in tudi dogajanje po volitvah takrat. Drugače pa sem bil tudi dve leti in pol vodja sektorja za Amerike v zunanjem ministrstvu, tako da sem se profesionalno skupno 7 let ukvarjal z ZDA, ki so bili seveda v spredju vseh ameriških držav. Ne. Te volitve seveda so posebne, povejmo, ne, iz večjih razlogov. Prvič, izjemna situacija je, da imamo dve vojni, v katere so involvirane ZDA in seveda zadevajo tako Evropo, kot bližnji sod, pa tudi širši svet. Imamo premike v svetu, globalne premike, če ste opazovali, torej, seveda zaradi vojne v Ukrajini, ne, seveda je Rusija bila izolirana, sankcije uvedene proti njej, vendar se je povezala z Kitajsko, z Iranom in z drugimi državami in so seveda sedaj se zelo ukrepile. Pred kratkim, pred tednom dni, je bil vrh v Kazanu v Rusiji držav BRICS. Ker so dale, to je, so se udeležili predsedniki Kitajske, Indije, Irana in številnih drugih in tudi Egipta, kar je presenetljivo. Ta BRIC se je zelo razširil, sedaj jih je 10 uradnih članic kandidat, pa tudi Turčija, ki je članica NATO. In so jasno povedali in dali sporočilo, to je nov steber svetovne, nove svetovne geostrateške oziroma geopolitične razporeditve. Gre za bipolarni svet, ne več unipolarni, kot je bil do zdaj, da je Zahod obvladoval. In to je seveda zelo, zelo, bi rekel, tvegano za Zahod, to, kar se zdaj dogaja. Ne. Oni so poudarili, mi smo, imajo tri jedrske, oziroma najmanj dve jedrske sili, potem obvladujejo 45% svetovne populacije in čez 40% svetovnega BDP-ja. Jasno so povedali, proti komu so se usmerili. To je ta širše okolje, v katerem te volitve potekajo in so seveda tudi zaznamovane od njih, je seveda posebnost tega volilnega dogajanja. Druga posebnost seveda je tudi notranja politična situacija v ZDA in seveda vsa ta publiciteta, ta tako ne showmanship, ne, ki spremlja obe kampanji, ne, obeh. In potem tudi ne nazadnje ogromna sredstva, ki so vložena, milijarde in milijarde se obračajo v tej kampanji, tako da na žalost bi rekel, da se zamegljuje vsebina s tem, ne, s temi nastopi, s tem medijskim pompom, ne, in vsem tem se zmagljuje vsebina in politična sporočila, kaj pravzaprav bi naj ti kandidati dosegli. Ampak kaj recimo ameriškega volilca najbolj zanima? Ja, preprosto pravilo od nekdaj je, ki se je že uveljavilo za časa Reagana, je bilo tole, da živimo danes bolje kot pred 4 leti. In tu odgovor je jasen, ne. Zdaj, to je najstarejša agencija za raziskavo javnega mnenja na svetu, to je ameriški Gallup
Poll, ne, je objavil pred kratkim, ne, da 52% Američanov pravi, da ne živijo bolje, to je, da živijo slabše. Živi slabše. Potem mislim, da 38-39% pravi, da sicer živijo boljše, ostali pa da enako. To je večina pravi, da ne živijo bolje. No, ampak tam je bila inflacija, draginja. Tako je. Ne, sladoled stane nekih 12 vse evrov, kruh 5, mislim, dolarjev, kruh tako. Stane nekih 5 dolarjev, pivo, mislim, nekih 2 dolarja, 3 dolarja. Absolutno. Za naše razmere je to zelo drago. Gledajte, kako to Američani občutijo? Vse se je podražilo, tudi stanovanja. Ne? Trg je stagnira, kjer si ne morejo privoščiti recimo stanovanj. Ne? Zanj, če objavlja recimo, to je spoštovanje vredna revija Fortune, ki se ukvarja z gospodarstvom in financami, je objavila statistiko Bank of America, da recimo družina, štiričlanska družina, ki ima dohodka 150 000 dolarjev na leto, živi iz meseca v mesec. Ne? Seveda je to zelo slabo. Ne? Potem imate množico odpuščanj, imate stavke, recimo Boeing, so stavkali več kot 2 meseca stavka delavci Boeingu, kup bankrotov in tako naprej in seveda ta situacija je posledica tega tudi, ali pa v največji meri, da Američani dajajo desetine in desetine milijard denarja za vojne. Za vojno v Ukrajini, to je to dogajanje na Bližnjem vzhodu, seveda to denar ameriških davkoplačevalcev gre, ne? In še za vse drugo. Tako da se to pri voljivcih pozna, absolutno. Zdaj, če to dvoje gledamo, seveda potem bi bila odločitev jasna. Vendar pa je treba vedeti, da se voljivci ne odločajo racionalno, ne? Temveč emocionalno. In tu pa nastopi problem, ne? Da ne gledajo na vsebino, temveč na formo, na zunanjo obliko, na vrsta pomp in tako dalje. Kaj so morda Amerikanci prevzeli slovenski model? Torej, pri nas gre vedno za ali proti Janše, tam pa sedaj gre za ali proti Trumpu. Ja, no, s tem, da seveda, razumem, ne bi rekel, da so Amerikanci kar po Slovenci povzeli, če ravno seveda je prva dama Melania Trump vplivala na Američane, ne, tudi svojo znamenito zgodbo, ki je zdaj ponovila, kako je legalno prišla v ZDA in uspela priti. Ne? To je sporočilo jasno bilo, tudi sedaj, ko je imela nastop v New Yorku, ne? Skupaj s tem. No, hočem povedati, ne, da bi Slovenci karkoli vplivali, to ameriški način je od nekdaj ta pomp. Ne? Volitve so seveda praznik demokracije pri njih, ne? Z vsemi sredstvi. Včasih so tudi se kaj streljali, recimo, zdaj tudi vemo, na Trumpa so uskusili atentat. Vendar to je prekoračilo meje nekega dostojanstvenega procesa, pretirano. Ne? Gre zdaj za šov. Ne? Trump sicer ima to negativno lastnost, da je showman. Ne? On je uspel tudi kot voditelj ene najbolj gledanih resničnega šova. 13 let je vodo, ne? Tisto pripravnik je bil slovenski, ne? In seveda ima v Hollywoodu na pločniku slavnik svojo zvezdo in vse to. In njemu je to vstopilo v glavo, on ima rad šov. Ne? Tudi jaz sem spremljal tole recimo 16. junija 2015, ko je napovedal svojo kandidaturo v svojem stolpnici na 5. aveniji Trump Tower, ne? V spremstvu Melanije, glasba, cela družina po tistih stopnicah pozlačenih in tako naprej. Totalen šov, ne? In to, jaz mislim, da je tu napaka. To preveč vlaga v to, ne, v to nastopaštvo, povejmo, in seveda tu izgubi ritem, izgubi kompas in en nek občutek za en raven, bi rekel, in se spušča na osebne žalitve, to uporablja grobo izraze in tako naprej, jaz mislim, da je to škodilo. Sej tudi, tudi pri Harrisovi nekaj boljše, če smo že pri tem, ker ravno tako se zanaša na neko svojo zunanjo podobo, ona nima vsebine. On ima kaj povedati o svojih dosežkih v preteklem mandatu, ki so zelo slabi in negativni in so tudi seveda, ona je soodgovorna za vse to dogajanje, ki je zdaj v Ukrajini in na Bližnjem vzhodu, ki je bila podpredsednica in na južni meji v Mehiški in tako naprej. Skratka, ona pa gradi, vse skupaj gradi na tem, da je ženska da je kao temnopolta. Ne? Poglejte, in se smeje, namesto da bi odgovarjala na vsebinsko vprašanje, se smeje. S tistim prisiljenim smehom pa poskakovanjem seveda ne moreš ti nadomestiti pomanjkanje, totalno pomanjkanje kakšnekoli vsebine. Tudi ne upa dati intervjujev samostojnih, ne? Ker nima kaj povedati. Ne? Tako da, recimo, Joe Rogan,
Ne, to je podcaster z največjim številom sledilcev na svetu, blizu 30 milijonov, je imel pred tednom 3-urni intervju s Trumpom in včeraj pa 3-urni intervju z Elonom Muskom, najbogatejšim človek na svetu, ki seveda absolutno podpira Trumpa. Isto je ponudil tudi Harrisovi, pa ni sprejela, ker bi težko kaj govorila 3 ure o svojih dosežkih. Zdaj, če bo nadaljevala s tem, še meni vprašanje, kaj meniš, kako se bodo ameriški volivci, oziroma se zdaj odločajo, na osnovi tega, da jim je bilo bolje, kot so prej rekla, ne? Torej, da ne bi bilo take draginje, da bi lahko normalno živeli, ali bodo se bolj čustveno odločili, glede na to, ta blatenja enega in drugega kandidata. Kaj bo prevagalo? Sicer mešano. Imate recimo te osnovne kategorije volivcev. Eni so seveda zvesti volivci stranke, ne glede na to, kdo je kandidat, ne, bodo volili. Potem pa seveda imate znaten del volivcev, ki se odločijo čustveno, ne, iracionalno celo, ne, zato, da nekoga ne marajo, drugega ne marajo, tako kot si prej povedal pri nas, ne, samo zato, ker enega ne marajo, volijo drugega. Ne. Je pa potem en segment, ki se bojim, da je v manjšini, ki se odloči racionalno. Smo bili boljši, smo imeli varnejše, ne, in tako naprej. Zdaj en se tudi recimo odloča, en del ženske populacije, zdaj se odloča seveda tudi zaradi te pravice do razpolaganja svojim telesom, da povem tako. Ne? To je tudi en segment, ki je sedaj nastopil. Ta nota recimo ni nova, odločanje na podlagi ekonomske situacije, to je recimo je uveljavil Clinton že leta 92, ne, zelo, to je njegov svetovalec, glavni voditelj kampanje, Carville mu je svetoval, it's the economy stupid, gre za gospodarstvo, noček, ne, razumi zakaj gre in je Clinton zmagal, prepričljivo. In to zato, ker je Bush pred njim, Bush starejši, začel vojno na Bližnjem vzhodu, kot vemo, Kuwait in Irak, in se ZDA zelo zadolžile. Ne? In ZDA, gospodarska situacija je bila slaba in je Clinton zmagal. Clinton še enkrat potem zmagal, kot vemo. Ne? Tako da ta ekonomski moment je zelo pomemben, ni pa odločen. Drugi faktor je varnost. Tretje pa razne soboščine. Ne? Tako da mešano ni eno, je pa v tej kampanji vidim, da je veliko preveč teh čustev nabitih, ne? In tako naprej in umankanje vsebine. Podpora enemu ali drugemu kandidatu, ne? Prej si omenil Elona Muska, ki je podprl Donalda Trumpa, potem pa vidimo kar celo četo slavnih hollywoodskih zvezdnikov, ki so izrazili podporo Kamali Harris. Kako to lahko vpliva na samo odločitev volivcev, kot ti slavni zvezdniki pač enega izmed kandidatov podprejo. Ja, to je tako. Že 2016 je bilo podobno. Podpirali so Clintonov. Ne? Hollywood recimo je znan kot liberalno gnezdo, povejmo, ne? In ti praviloma podpirajo. Vendar ne vsi. Recimo Mel Gibson je grobo napadel Kamalo Harris in je rekel, da je zabita kot telegrafska štanga podvače, to je direktno povedal, jaz samo navajam. Ne? Recimo, tako da nekaj teh zvezdnikov podpira tudi Trumpa, vendar seveda niso odločilno vplivali niti 2016, niti ne bodo sedaj. Ne? Ker obstajajo poleg teh konvencionalnih mainstream medijev, ne? Ki večino res so bolj liberalne in so podpirali demokrate tradicionalno, seveda obstajajo drugi, obstajajo podcasti in obstajajo seveda omrežja, kot je X. Ne? Lastnik X-a je pa Elon Musk. Ne? In berem recimo, CNN je poročal, da je Musk širil po njihovem tudi neresničnosti na svojem omrežju, ker je bilo 17,1 milijarde klikov. Si to predstavljate? Ne? To pišejo, CNN, ne? Recimo. Potem ta Joe Rogan, ki je zdaj direktno podprl Trumpa, recimo ima, ko intervju s Trumpom se je ogledalo 27-28 milijonov direktno. Ne? Hočem povedati, kaj je pa posebnost tudi, tokrat ti glavni tiskani mediji niso podprli nobenega od kandidatov, ne? Praviloma so se odločili in so ta uredniški odbor je dal izjavo na naslovno stran, da podpira tega kandidata iz teh in teh razlogov, tokrat niso podprli nobenega, kot recimo Washington Post, New York Times ali Los Angeles Times. Edino New York Post je podprl
Trumpa, ne? In so tudi navedli zakaj. In seveda to je vzbudilo precej jeze, nelagodja, ne? In celo te zaposleni v teh časnikih so protestirali proti lastnikom, zakaj nikoga ne podprejo. Potem morda sistem, kako pride določen kandidat ene ali druge stranke do tega, da lahko kandidira za predsednika. Kako je tukaj letos potekalo? Tako pri demokrati kot pri republikanci. No, letos je bila tudi izjema, ne, povejmo. In to ravno kritizirajo tudi Musk in predvsem Kennedy. Ne. Glejte, postopki so bili nekako uveljavljeni doslej, da je vsaka stranka izvedla te predizborne postopke, ne, da so lahko pač se prijavili posamezniki na začetku, ki so želeli pač se prebiti in kandidirati na koncu za predsednika neke stranke. In stranka je organizirala take shode, predvoljene shode recimo, in potem soočenja med temi kandidati in so v tem na koncu, to je volivci te stranke, potrdili enega na koncu, ki bo pač nominiran, ne, na konvenciji. No in republikanci so to tudi letos izvedli, ne, in je bil Trump, ki je imel eni štiri protikandidate vsaj, najbolj odmeven je bil guverner Floride Ron DeSantis in do konca sta se pa seveda dajala, tudi bi rekel precej grobo, z Nikki Haley, nekdanjo guvernerko Južne Karoline in pozneje veleposlanico pri Združenih narodih, ki jo imenoval Trump. Vendar sta se zelo napadala do konca in ona ni popustila. Ne? Na koncu je vendarle so izglasovali, da je Trump njihov uradni kandidat. Ne? In zgodilo se je pa to, da je sedaj Nikki Haley javno v medijih podprla Trumpa. Rekla, da je to jasna izbira in tudi napisala, zakaj. Ne? To je, oni so izvedli ta demokratični proces so v svoji izvedli. Izvedli. No, pri demokratih pa tega ni bilo. Vemo, gledajte, mi smo vedeli, ne? Jaz sem se srečal z Joe Bidenom spoštljivo v Washingtonu aprila, mislim, da marca ali aprila 2018 se prijazno pogovarjala, se spomnila, obiska takratnega predsednika vlade Boruta Pahorja pri njem februarja 2011 in njunega srečanja pozdnje v Zagrebu, in vse to. Prijazen možak v 76. letu starosti, ne? Leta 2018. Bil je pač tisto tipično počasen in primeren svojim letom. Vendar takrat ni bilo nikjer slišati, da bi on lahko kdaj se potegoval za nominacijo za predsednika ZDA, še manj, da bi lahko zmagal. Ne? On je bil daleč najstarejši in vsi so vedeli, poznavalci, da je šibek, psihofizično šibek. Ne? Skratka, in so to prikrivali, tudi Kamala Harris je vedela. Ne? To je in ne samo psihofizično, on je, demokrati so na volitve 2022, ki so izmagali zaradi COVID-a, da jasno povemo. Ne? Bo zakaj so potem njega postavili? Ja, on je vpet v to stranko 40 let ne? In je bil senator v tej stranki, bil je podpredsednik in tako naprej. Mnogi so se spraševali, zakaj nimajo boljšega kandidata, ne, zakaj so tega dali. Je pa res, da pač z njim so nekako upravljali. On bi naj bil poslušen, da bi pač delal tisto, kar bi mu svetovali. Ne. Ni pa vedno tega delo. Ne. In tudi se spomnimo se na začetku svoje, da je padel po stopnicah, ko je šel na avion. Večkrat je padel. Ne, potem ti njegovi verbalni zdrsi. In kaj je še dodatno, on je bil politično zelo šibek. Ne samo psihofizično, on je bil politično zelo šibek, ker je imel zelo, zelo skopo večino v kongresu ne? In je težko uveljavljal svojo politiko. In potem se zgodi to soočenje s Trumpom, ne? Ki je bilo za Bidena katastrofalno, junija, ne? Ko je dejansko pogorel. Ne? Trump je samo 4 leta mlajši, ima pa vendar neverjetno energijo ne, in zagnanost. Ne. To je mogoče to, ko ima takšno ženo iz Slovenije? možno. Ja, Trump da dosti na po svoje, ne, da ženo in svoje otroke. On ima 5 otrok, ne, za kjer je zelo ponosen, in 10 vnukov, ki jih vedno poudarja, tudi kaže in tako naprej. In ga to navdaja z energijo, ki poudarja družino ne, kot vrednoto. No, hočem povedati, in seveda takrat se je pokazala vsa šibkost Bidena na tistem soočenju in so videli, da tako več naprej ne gre, da nimajo nobene možnosti na volitvah. Naredili so sporno potezo po svoje, vendar za njih koristno. Sporno je bilo seveda, da niso izvedli nobenih predizbornih postopkov. Oni so enostavno rekli, Kamala Harris bo avtomatično kandidatka za predsednico ZDA. In seveda mnogi so se razburili, kje je zdaj tu interni postopki, ne? Kje so soočenja. Naj samo še to dodam, da ne spomnim, imam ta pač rdeči firuž. Trump je imel leta 2016 16 močnih nasprotnikov,
ki jih je diskvalificiral v svojih razpravah, da je potem postal uradni kandidat. Torej, ona niso pustili sedaj demokrati nobenega in seveda so nekateri postali tudi jezni, ogorčeni, med njimi legendarni Robert J. Kennedy mlajši, sin nekdanjega predsedniškega kandidata istega imena Roberta Kennedyja, ne, ki so ga ubili leta 68, je pa bil v vladi svojega brata John F. Kennedyja minister za pravosodje. No in ta Kennedy je sedaj najprej, to je ogorčen, da ga niso pustili zraven, izstopil iz demokratske stranke, postal neodvisni kandidat in začel kandidirati, vendar videl seveda, da nima možnosti ne, proti tema dvema mašinerijama in je sedaj javno podprl Trumpa, tudi z njim skupaj nastopa, celo si obeta nek položaj, če bo tam zmagal, vedej, in zadnjič je javno pozval v medijih, plača oglas in vse, katolike, ne, ker Kennedy so katoliki, sicer tudi Biden, da naj glasujejo za Trumpa. V Ameriki je 52 milijonov katolikov, odrasli katolikov, ki imajo volilno pravico. Skratka, tu je ta deficit se pokazal pri demokratih, da pač niso upoštevali nobenih drugih možnosti, da bi lahko dobil boljši kandidat. Ker je bilo tudi vprašanje, jaz sem napisal sicer, da bi lahko bil, po mojem mnenju, dober kandidat demokratov Gavin Newsom, guverner Kalifornije. Uspešen, relativno uspešen, promoviran, recimo relativno mlad, tam nekje 50 let, nekaj več, in bi lahko bil, recimo, od teh, ki jih poznam, ali pa še kdo drug, vendar niso izpeljali tega postopka. In zakaj so potem Harrisovo, bom rekel, v narekovajih, na silo dali za kandidatko? Ja, hoteli so imeti, podobno kot nas, nekoga drugačnega ne, od Trumpa. Trump seveda ima svoj negativni imidž, o tem ni dvoma. Ne. Mnogi ga sovražijo tudi zaradi, ali pa ne marajo zaradi njegove uspešnosti. Ne. On je daleč najbogatejši predsednik vseh časov, on je najmanj 300-krat bogatejši od Bidena. Najmanj 300-krat, po uradnih podatkih. Ne. Skratka, on je imel vse, kar je hotel v življenju, ne, ves luksus, ženske in vse ostalo, slavo, denar in si je zahotel pač postati predsednik in je postal to. Mnogi mu tega zavidajo in ga zaradi tega sovražijo. Drugič njegovo nastopaštvo, recimo, ne, to je znano ne, in kontraproduktivno. On se mnogokrat ustreli v koleno zaradi vsega tega. Njegov super ego, ne, ki je kontraproduktiven, mnogi primeri. In so potem hoteli ravno nekoga nasprotnega dati, kot je Trump. To je, kot rečeno, ženska, ki izhaja iz popolnoma drugačnega okolja, ne, odraščala je v težkih okoliščinah, slišal sem, da mati bi naj bila več ali manj samohranilka in tako naprej, ne. Potem je temnopolta, kot pravijo, kar je pomemben faktor ne, za cel ta segment volivcev, ne. In tudi, recimo, ker je, mislim, da je oče iz teh karibskih držav izvira, ima, pa naj bi imela indijsko kri in to je, oče bi naj bil iz karibskih držav, to je plus pri latinskih volivcih potencialno ne, in seveda pri manjšinskih volivcih. Je pa treba spet nekaj povedati, ne, tako da tu imajo ta plus, zato so stavili njo, vendar je bila podpredsednica, predtem je bila senatorka, torej da ima določene politične izkušnje. Zato so jo postavili kot antipod Trumpu ne? In po spolu in po vsem ostalem, kar sem rekel. Ma pa seveda zdaj precejšen deficit, ki jih tepe zaradi dogajanja v Palestini oziroma povejmo, v Izraelu in v Gazi. Namreč tudi ti arabski, volivci arabskega porekla so tradicionalno volili demokrate. Imeli so celo svoje 4 poslance, tako imenovani kvot, ne, iz teh kombinacij latinsko pa arabsko. Sedaj so mnogi rekli, da ne bodo volili demokratov, o teh javno so to povedali, organizirali so pro-palestinske demonstracije v ZDA in Washingtonu in na univerzi in vse posod. Imeli so še pred njeno hišo tako, demonstracije. Klicali morilka in ne vem kaj vse. Ne. Hoče povedati, in ta segment je, so rekli, mnogi, da ne bodo volili, ali sploh ne volite, medtem ko je župan enega mesta, mislim, da Michiganu, ki je arabec, arabska porekla, javno podprl Trumpa. Ne? To se ta en segment volivcev, to je se obrnil, sedaj distanciral od demokratov in te politike, ki jo vodijo na Bližnjem vzhodu. Torej, kdo je imel po tvojem boljšo volilno kampanjo? Trump ali Harrisova? Meni ni čisto všeč nobena, ker se rekel premalo vsebine. Trump je bil seveda to zelo pompozno, po moje pretirano,
pretirano. Ne? Z vsemi temi nastopi, on ima to rad in jaz mislim, da je to tudi lahko kontraprimer, zato je ogromno zapravljanje časa in ne zapravljanje, pač pa ogromno časa, energije, denarja gre v to, da tam javno nastopa pred 10.000 ljudmi, recimo, jaz zdaj imel v New Yorku, Madison Square Garden, ki je eden najboljših, najbolj znamenitih prizorišč v Ameriki. Ne? No, je imel tisti velik nastop, ne, eden ga v zadnjih, ne? Vedno je na terenu, treba občudovati njegovo energijo, da se to zmore pri teh letih, povemo, ne, da je star 78, ne. Skratka, da to dela in da se mu to ljubi delati, ali jaz mislim, da to ni 21. stoletje več take nastopi, ki imamo medije, ker lahko, tako da, ona pa tudi, ne, ona pa tudi povabila je mnogo pevk, predvsem pevk, ki so nastopale na njenih nastopih, kar je za določen segment seveda zanimivo, odraže pa nekatere druge znane osebnosti seveda, je pa umankanje, gre pa za umankanje vsebine, ne. Niti ne vem, mislim, da se niste direktno niti soočila, ali samo enkrat, ne, da bi direktno povedala to pa to pa to, ne, bomo delali, to smo naredili. Tako da ni mi všeč, moram povedati, nobena. No, novost je ta nagradna igra Elona Muska, ne? Kar je seveda bilo sporno. Elon Musk seveda je ključno posegal, ne, v to, kot daleč najbogatejši človek na svetu, da je seveda z neomejenimi možnosti. Zdaj se je angažira tudi njegova mati, ki je javno povedala May, May Musk, ne, da javno poveda, da Harrisova ne zastopa dobro žensk in njihovih pravic in niti ne zna artikulirati ustrezno tega. Ne. Ja, Musk pa je tam razpisal, ne, neko nagradno igro, da bo vsak dan do volitev, en mesec, milijon daroval nekomu, ne, ali žrebo, ali kako na en način, tistemu, ki se bo zavezal, da bo glasoval in da bo glasoval za demokracijo, za svobodo govora in tako naprej. To je za te svobodne vrednote. To je bilo precej sporno, vendar zdaj sodišče odločilo, da ni prepovedano in da s tem nadaljuje. Ne. Kdo še sploh v ZDA lahko kandidira, če vemo, da volilna kampanja za predsednika stane 1 milijardo dolarjev? Kaj ima to sploh še z demokracijo? Ja, gledajte, te veliki donatorji, tudi demokrati imajo velike donatorje, ne, milijarderje in tako naprej, ti donirajo velike zneske, ne, kar seveda je nujno imeti. Brez podpore strank ne gre, teh dveh velikih strank. Ne. Probali so že zdavno tudi tretji kandidati, recimo. Pa se še neka zelena še kandidira, ne? Zelena, ja, pa DNI, ni, so, dr. Jill Stein, ne, in tako naprej. Nimajo možnosti nobenih, ne. Edino, kar se spomni... Ker ni, predvsem, ker ni denarja, ne? Seveda, nima tima, ne, da bi plačala, ker to rabiš tisoče in tisoče sodelavce, da te podpira, da te organizira. Če tam demokracija samo deluje, če imaš denar. Absolutno. Denar je v Ameriki absolutni vladar. Je pa spet res, ne, da se malo odrazi, demokratično se odrazi v tem. Eno so te donacije velikih, ne, bogatašev, ki grejo v desetine milijonov ali več, ne, kot sem rekel, pač pa potem drugi so pa majhne donacije mnogih. Tisto je pa nek indikator, recimo, če 10 milijonov ljudi dari, recimo donira po $100, to pomeni 10 milijonov glasov. Ne. Vsak milijarder ima samo en glas, ne, in ne more kupiti vse glasov, medtem ko to pa je en indikator demokratičnosti, če množica sodeluje s svojimi majhnimi donacijami. To je en indikator. Absolutno rabiš ogromno denarja in ogromno podpore in to je kupovanje medijskega prostora in te kampanje, potovanja in tako naprej. Trump ima pač to prednost, da ima svoj denar ogromno, ne. On je vedno med najmanj 3 milijarde pa do 8, ne, in ima svoje letalo, ima svoj helikopter, da tudi s tem potuje po teh prizoriščih, ni odvisen od doktorja, ali kljub temu, ne, če si reven, nimaš sredstev, nimaš možnosti, da bi lahko uspel. Ne. In seveda to postavlja pod vprašanje koliko demokratičnost, ravno tako, da sta samo dve stranki. Ne. Ker lahko je samo levo ali pa desno, naravnost pa ne moreš. Ja, ne. In probali so večkrat uveljaviti tretjo stranko, recimo liberalno, neko liberalno stranko, zeleni so poskušali, nikoli niso prišli daleč s temi poskusi. Ne. Zdaj v Ameriki danes ne poteka samo volitve za predsednika države, ampak so tudi ostale volitve, torej predstavniški dom, kongres, pa mislim, kaj kot še tudi guvernerji, pa ne vem kaj vse. Morda kaj še par besed na to temo? Ja, jaz, seveda, mediji to premalo omenjajo, pojmo. Jaz sem imel po svojo zanimivo preteklost, ne, sem se govoril tudi s politiko, preden sem šel v diplomacijo in sem tudi dvakrat kandidiral na volitvah v soboti državno-zborskih, ne,
pa še kak dobro, da je zabil sem 20%, če se na zadnje 12. To hoče me, da imam malo pogleda tudi v te sisteme, ne, volilne. In sem primeril pač tam, kjer sem sožbral in Egipt, in Grčija, Cipr, in Amerika predvsem, to dogajanje in točno to. To se spregleda. To so kompletne volitve. Eno je predsednik, ki je izpostavljen najbolj, in potem vladajoča stranka. Ali voli se pa tudi kongres. Kongres ima dva domova, to je predstavniški dom, ki ima 435 poslancev in senat, ki ima 100 poslancev. Ne? In se voli vsaki dve leti, se voli kompleten kongres znova. Ne? Tako da imate sedaj volitve in čez dve leti bodo tako ene vmesne volitve. Ne? To je in, za predstavniški dom. Ne? To je predstavniški dom. Potem imate, pa se voli tretjina senatorjev, to pomeni 33 senatorjev, in določeno število guvernerjev zveznih držav. 50 zveznih držav je in seveda lahko tretjina, odvisno, če kdo vmes umre, ni fiksno število, voli se pač določeno število guvernerjev zveznih držav. Tako da so to ene kompletne volitve. In zakaj to pripovedujem? Ker sem rekel, da sem pač bil politično angažiran, pa sem malo bolj pozoren na te zadeve. Glejte, če nima predsednik recimo zmaga, ne, ali če on nima ene solidne večine v kongresu, to je v obeh domovih kongresa, zelo težko uveljavlja svojo politiko. Ne. In je, ima zavezene roke, ali to imenuje potem lame duck president, ne, to je Roma Raca, in je recimo velika težava za celo državo nastane s tem in tudi mednarodno skupnost seveda. Zdaj, ta situacija je recimo, jaz sem 2014 že spremljal vmesne volitve, takrat so demokrati izgubili tudi večino v senatu, ne, predtem že večino v predstavniškem domu, potem v senatu so izgubili večino in je Obama zadnji dve leti vladal kot ta hromi, ne, lame duck president, ni mogel uveljaviti skoraj nobene zakonodaje več, nobene svoje politike na novo. Ne. In to je zelo nevarno prehodno obdobje, ki ga ponavadi izkoristijo tudi nasprotniki ZDA, ne, svojimi aktivnostmi, protiaktivnostmi in tako naprej. No in kot posledica tega tudi seveda potem 2016 so pa republikanci dosegli največjo zmago v zadnjih 80-ih letih, ker so osvojili Belo hišo, to je prepričljivo kongres, oba domova, in povečali število svojih guvernerjev na 33 od 50 ne, v zveznih državah. Kako kaže sedaj, kam se bo nagnila ta ladja? Glejte, med kongresniki pa med, bom rekel, med državami. Zdaj, oboji si obeta. Mislim, da trenutno kaže, ker republikanci imajo rahlo večino v predstavničkem domu že, od zadnjih mestnih volitev. Ne? Tako da oni računajo, da bodo ali ohranili to večino, ali celo povečali in tudi v senatu si obetajo. Ne? Ker senatu imajo pa demokrati. Demokrati, zelo tesno, dva. Ne? Ja. S tem, da za njih glasujete, od teh, oni prištevajo tudi dva neodvisno. Ne? In tako naprej. Tako da zelo tesno imajo tam demokrati. Republikanci si obetajo neke napovede, so, da naj bi oni dobili večino v obeh domovih. Kako guvernjar, pri guvernarjih? Pri guvernarjih mislim, da napovede niso. Tam imajo republikanci večino praviloma v Zjednih državah. Ne? Tako da oni imajo, potem imajo, kaj je zelo pomembno, imajo prepričljiv večino na vrhovnem sodišču. Ne? Trump je imenoval tri vrhovne sodnike, tako da imajo konzervativci večino 6-3. Ne? Kar vrhovno sodišče odloča v ogromno zadevah, tudi teh predsedniških. Ali kar spet premalo se poudarja ne? V naših medijih, ki so, moram povedati, precej površni, in ti, bom kritičen, kar sem napovedal, to, kar gledam, recimo ta poročanja so precej pristranska, da jih napovem, potem ti naši poročevalci z terena tudi niso najbolj informirani in se niso poglabljali, niso upravili svoje domače naloge, da bi se pogovarjali recimo s kongresniki slovenskega izvora, imamo ene, imamo senatorko Klobučarjevo, imamo kongresnika Gosarja in tako naprej. Nikoli nisem videl, da bi imeli intervjuje z njimi ali jih poprašali po čem, nikoli, ne, hočem brati, to je to, površinsko. In nikoli ne omenjajo, da se bistvo volitve odločajo na dveh nivojih. Eno je tako imenovan popular vote, to je glasovi volivcev, ne, letos bo rekordno, kot kaže. Ne? Drugo so pa glasovi elektorjev, elektorskega zbora, ki je odločilen v končni in fazi. In poseben v Združenih državah. Poseben v Združenih narodih. Izvira iz 18. stoletja. Ne? Oni so ustavili, to se je dogajalo med letom 1776, ko so razglasili neodvisnost in potem seveda sprejetjem ustave in vsega tega 1787. Od takrat ti sistemi izvirajo v bistvu. Ne?
Tako da takrat seveda niso mogli zaupati politiki, ne, in te ustanovni očetje, tako imenovani, ne, tisti, ki so ZDA ustanovili, niso mogli zaupati poprečnemu Američanu, ki je živel na podeželju, seveda ni bil informiran in tako naprej, in so ustanovili ta elektorski zbor, ki so pa bili informirani, to je izbrani iz tiste sredine nekako, bolje informirani, izobraženi in tako naprej, in so oni na koncu odločili, kdo bo predsednik. Ne? Zdaj je tako, ne? Ta elektorski zbor, torej, najprej se štejejo glasovi volivcev, toliko in toliko, ta stranka, ta kandidat. Potem, seveda se to preverja, praviloma so tožbe, pritožbe in vse ostalo, tako da se to zavleče. To je tradicija, to ni samo naprej, ampak je to vedno tako. Že naprej so bile vložene tožbe, da so neupravičeni glasovali, ilegalni migranti, nekdo, ba je. No, to je vedno, ja. In potem to traja, tako da rezultati recimo bodo znani komaj tile, čez nekaj dni. Zdaj pa, vsi mediji napovedujejo pa raziskave zelo tesen izid. Ne? Zelo tesen izid, torej razlike so v okviru statistične napake, to pomeni do 3%, ne, so razlike. Tako da ne mogoče napovedati, kdo bo drugi glasoval, to je ena. Odločilo bi se naj v tekmi imali tako swing states, ne? To so te države, ne, ki različno glasujejo in to je 7 zvezdnih držav, kjer bi naj volivci pač v bistvu odločili, kdo bo predsednik. 7 zvezdnih držav tih odločajo. Pennsylvania pa Severna Karolina. Ja, Pennsylvania, Michigan, Wisconsin, recimo Arizona, Carolina, in v glavnem te, ne? To je to. In ti bi naj odločili in potem pa, Georgia recimo tudi, no in potem se pa sestane, ne, elektorski zbor. Komaj 17. decembra, ki bo pač spet preštel glasove, če so bile pravilnosti in nepravilnosti, in potem končno razglasijo rezultate 6. januarja v kongresu, ko ponovno preštejo vse glasove in tako naprej in potem uradno razglasijo zmagovalca, s tem, da ta elektorski zbor, torej člani elektorskega zbora, elektori niso obvezani, da podprejo tega kandidata, ki je dobil večje število glasov na volitvah. Recimo primer iz 2016, ne, da je Clintonova dobila cirka 3 milijone glasov več od Trumpa, elektori so pa njemu dodelili potem potrebnih je, napravim, 270 glasov je potrebnih, ne, za večino, elektorskih glasov za zmago. Trump je dobil, da mislim, da 306 nekaj takega, Clinton je pa 217 nekaj takega. Torej, in so elektori dali zmago Trumpu. Enako se zdaj lahko zgodi, če bodo elektori presodili, da je pač Trump boljši za ZDA, za njihovo zvezno državo ali za svet, kakorkoli se odločijo. Še naj to povem, recimo, da največji, ne, zdaj, če je izid tako tesen, kot zdaj napovedujejo, potem res lahko elektori odločijo drugače, če je majhna razlika. Če bi bila pa razlika enormna, potem vendarle ne morejo, ne, če bi en kandidat prepričljivo zmagal, ne, 10%, 20%, kaj več, potem seveda elektori tudi ne morejo odločiti za tiste, ki je bil poražen. No, samo še to, da je ilustracijo, največji tak dogodek v zgodovini ameriški je bil na volitvah leta 1984, ne, ko je Reagan dosegel zmago v 49, to je republikanec Reagan, zmago 49 od 50 zvezdnih držav, proti Walterju Mondalu in dosegel 525 elektorskih glasov, Mondal pa samo 13. To je največja razlika v zgodovini. Ne? To je neponovljivo, ne, tako zdaj kot kdajkoli promisli. Ena mogoče zanimiva situacija. Potem vloga pri razglasitvi novega predsednika, ja, ima tudi bivši podpredsednik. Ne? Sprej, kaj se zgodi, ko bo, mislim, 6. decembra, 6. januarja. Oziroma 6. januarja, se upravičujem, če recimo Harrisova zmaga, kdo potem razglasi njeno zmago? Ona. Zdaj, sama ja, sebe bo razglasila. Ja. Ona je še aktualna predsednica senata. Ne? Podpredsednik je vedno hkrati tudi predsednik senata. Ne? Tako da ona bo verjetno formalno razglasila pač... Sama sebe za... Ja, dobro, sama sebe... Ni to malo čudno? Ja, je, po svoje nedavadno, to je izjemna situacija. Napoleon sam sebe to je še ena od izjemnih situacij. Cesarja pa še predvsem takih ja, primerov za zgodovine. To je še ena od izjemnih situacij, ne, ki so zdaj, da bo ona pač to razglasila. Ne, pa je to demokratično? Ja, po ameriških standardih gotovo, ne. Po teh veljavnih pravilih je, ne. Vse to je formalnost, ne. Ona samo prebere, pač potem tisto, ne,
tisto rezultate, prebere, kako so glasovali elektorji, kakšen je bil rezultat na volitvah, vendar uradna razglasitev je potem šele 20. januarja, ko je zaprisega novega predsednika, ne, to je na Capitol Hillu, na tem kapitolskem griču pred kongresom in tako naprej, spet vsem tistim pompom. Ne. Kaj bi bilo boljše za Slovenijo, da bo predsednik Trump ali Harrisova? Glejte, spet, gledal sem neke ankete v Slovenci in sem videl, da je večina podpira Harrisovo. Seveda so to tisti, ki ali ne poznajo situacije ali pa se odločajo spet iz trebuha, ne z razumom. Kaj ti? Ponavljam, ko je bil tam predsednik, ni bilo vojn. Ni bilo vojne v Ukrajini, ni bilo vojne na Bližnjem sodu, ki obe ključno negativno vplivata na Evropo, tudi na evropsko gospodarstvo, ne, seveda, nemško najbolj, čuti tudi Slovenci in tako naprej. Drugič, imeli smo takrat najbolj prepoznavno osebo v zgodovini Slovenije, to je prvo damo. No pa Trump je vseeno slovenski zet, ne? Tako, najbolj znam tako, slovenski zet, ne? In če jaz sem bil... Zdaj pa zeta bomo ja podprli, ne? Ja, bi morali, logično, če že ne zavrjujo, zdaj točno to. In zdaj pase, jaz sem bil na inauguraciji, ne? Takrat. In to si ne morete predstavljati. 100 milijonov ljudi je gledalo prenos inauguracije. Oni so šli potem, ko so zaprisegli, z vsem pompom, tam je bil tudi Obama in ne bom govoril vsi, vsem pompom so zaprisegli pred, na Biblijo, ne, pred predsednikom Vrhovnega sodišča. Potem so šli po aveniji, ne, tej Pennsylvania Avenue so šli dol v spremstvo, množice ploskale in to je videlo, prvi ljudje so slišali za Slovenijo v življenju. Ne, hoče povedati, mediji, vsi poročali, svetovni mediji in kazali Melanijo kot najlepšo prvo dano zgodizina. To je Slovenija doživela promocijo kot nikoli več. To je, že z tega stališča seveda bi morale biti simpatije na strani Trumpa, Slovencev, če bi razmišljali, če bi znali politično misliti in seveda tudi iz tega razloga, da on je že naprej rekel, jaz bom ustavil vse vojne. Ne? Zdaj, kak je to, na kakšen način je drugo vprašanje, ali tako kot ni bilo vojna takrat, si bo prizadeval to. Še en metric, težko razumem tu Slovence, ko gledam odzive medijih, vemo, da imamo precej tako imajo levičarjev, nič nimam proti njim, ki seveda apsolutno kritizirajo na zelo oster način dogajanje v Gazi. Ne? Imenujejo to genocid, pokol, javno to delajo. Ne? Hkrati pa podpirajo Kamalo Harris. Kako je to mogoče? Ker ona je soodgovorna direktno za to, kar se dogaja v Gazi. Ona in Biden. Ne? Kako je lahko ta šizofrena situacija nastopi pri tolikih Slovencih? Tega pa, to pa ne razumem, moram povedati. Morda še za zaključek na enega intervjuja, ker čas nam je nažalost potekel, še tvoja napoved. Kdo bo jutri, oziroma za koga misliš, da bo zmagal na tej politiki? Jaz priznam. Trump ali torej Donald Trump ali Kamala Harris? Bojim se, da recimo nekega čistega zmagovalca ne bo. To je, da bo razklanost vsekakor prisotna še naprej. Zdaj, gledajte, koliko to gledam, to je, napovedi rahlo prednost dajejo Harrisovi, ali to je odstotek ta, ne? Ne morem povedati. Zdaj, različne napovedi, zdaj, odvisno spet, koga spremljate, koga berete in tako naprej. Tako da, imate različne medije, eni so recimo naklonjeni Trumpu in ga bolj, ne direktno, nakazuje, da ima večje možnosti. Med drugim, zdaj so objavljajo recimo rezultate stavnic, ker Trump prepričivo vodi. Ne? Potem imate spet borzo napoved, tudi Bitcoin recimo stavlja na Trumpa. Potem imate napovednik, ne, zmagovalca, spet Trump vodi. Medtem ko tile ankete so pa res tako izenačene, jaz ne bi rad bil nek vedež, ker priznam, da ne morem napovedati. To je, lahko je kdorkoli, rahlo prednost pri popular vote lahko, da ima, Harrisova, rahlo prednost. Ali bo pa to tudi se pokazal na volišči, pa ne vem. Priznam, da ne vem. Ne? In je pa seveda kampanja do zadnjega trenutka, danes še cel dan se v medijih pojavljajo in ne vem. No? Težko je, da povedati, ne bi tvegal, kakšne še takoli napovedi. Vladimir Kolmanič, upokojeni diplomat, hvala lepa za obisk našega studija in hvala lepa za zanimivo debato. Ja, z veseljem. To me sprošča pa malo ohranja v formi. Hvala za povabilo.